Puklavec Family Wines je eno od večjih vinogradniških gospodarskih družb v Sloveniji. V zadnjih 10 letih smo bili priča hitremu in sistematičnemu razvoju te družbe, predvsem po zaslugi družine Puklavec, katera je bila pripravljena vložiti velika finančna sredstva najprej v nakup podjetja, potem pa še obnovo zastarele opreme. V okolici Ormoža smo si ogledali trgatev rumenega muškata in suvenjona ter pri tem zmotili gospoda Mitja Herga, direktorja in glavnega enologa, ter ga zaprosili za kratek komentar letnika 2020. 2020 je letnik dve slik. Imamo en čudoviti vinski letnik na vinogradih, ki niso bili poškodovani, ker se nadejamo v tem letu res ene ekspresije, aromatike, tiste svežine, mineralnosti in predvsem elegantna vina bodo tega letnika. Žal po drugi strani moramo reči, da smo utrpeli točo na delo vinogradov. Ta del vinogradov bo kakovostno nekoliko utrpel. Vseeno se nadejam, jaz osebno z letnikom 2020, da bomo nekje uspeli dobiti kakovosti letnika 2019. Nekaterega pa vemo, da je bil en čudovit letnik, s katerim smo uspeli pobrati veliko, veliko mednarodnih medalj in nagrad za naše vina. In kot vinarji moramo tudi v mogoče malo slabšem obdobju zmeraj pozitivno gledati. Podjetje samo gospodari na 620 hektarjih vinogradniških površin. Vse obrano grozdje se v vinogradih zbere v paletnih kontejnerjih in na tak način, čim hitreje, pride do prevzema v vinsko klet v Ormožu. V vinski kleti smo bili priča delovanju posebnega stroja, ki z optično kontrolo izloča poškodovane grozdne jagode. Ta stroj je še posebej koristen za grozdje, katerega je prizadelo letošnjo zadnje neurje. Po kratki maceraciji odpadke oddajo bioplinarni, od katere kasneje prejmejo gnojila za humusno gnojenje vinogradniških površin. Eno od večjih investicij v novo strojno opremo je bila pred leti upravljena v opremo za alkoholno vrenje. Velike nerje večje cisterne in elektronsko krmiljene so kupili pri dveh slovenskih proizvajalcih. Alkoholno vrenje poteka pri 15 stopinj Celzija z dodatkom kvasok brez pristopa kisika. V času vrenja se spremljajo sladkorne stopnje vsak dan za vsako cisterno posebej. Zanimalo nas je, kako je lastnik sprejel idejo o posodobitvi strojne opreme. Odnos lastnika je bil zelo pozitiven. Ko smo mi obrazložili, kaj bi želeli, da želimo investicije oziroma tanke, da bomo lahko posamezne lege beneficirali, da bomo lahko imeli spostavljeno kompletno kontrolo od vhoda do izhoda, je zelo, zelo malo časa potrebnega, da je lastnik pokimal in na splošno je lastnik zelo navdušen, mislim, nad nekimi inovacijami, ki jih delujemo. Dobili smo vtis, da se je v podjetju Puklavec Family Wines zgodila zares prava družina, kjer lastnik podjetja in zaposleni med seboj zorno sodelujejo.